eden od plesnih učiteljev. Jure, povej mi, kako je kaj delati s temi mladimi talenti? Zelo zabavno, namreč ti otroci so polni energije, ful uživajo v plesu in pač če uživajo otroci, potem zraven uživam tudi jaz. Pa je v Sloveniji veliko tega plesnega potenciala? Slovenija ima ogromno plesnega potenciala, v bistvu smo znani proslovenski plesalci kot eni izmed bolj znanih v svetu. Ogromno dosegamo dobrih visokih rezultatov, tudi kot koreografi slovenske dosti učimo tudi v tujini in tako dalje. Tako da jaz mislim, da smo Slovenija kot plesna dežela zelo prepoznavni. Yeah. Če smo že pri potencijalih, slučajno vem, Jure, tudi ti veljaš za enega večjih slovenskih potencijalov, me zanima, ali v tem trenutku delaš še kaj na svoji plesni karieri ali si izključno koreograf, učitelj? Zdaj na svoji plesni karieri delam vedno manj, zato ker pač koreografiranje, plesno poučevanje zahteva ogromno časa, pa veliko večje veselje mi je posvečati svoj čas, pa znanje dajati svojim plesalcem učiti, pač teh jih učim. Ne? Tako da mislim, da tako razmišlja tudi večina plesnih učiteljev, ki to dela. Jure, hvala lepa. Hvala tudi vam. Zdi se mi, da plešeš že od mladih let, se motim. Ne. Kako dolgo že plešeš? 3 leta. In kaj plešeš? Hip-hop. Zakaj hip-hop? Zato, ker moje pač... Ko mala sem gledala tam, pa sem si zaželela hip-hop plesati. Imaš kakšno zornico ali zornika? Ja, Niko Kljun. To je ta slovenska plesavka, ne? Ja. Super. Tudi ti mi deluješ, da si začela plesati zelo mlada. Kdaj? Pred 2 leti. Zakaj pa? Zato, ker smo se z mojo prijateljico Saro, ki je tam, smo se odločali, ali bi hodili k show dance ali k hip-hopu in smo se na koncu odločili za hip-hop. Ja. Ok, zdaj čisto pa sebe, osvajajoča slovenska hip-hop zvezda, ti pa si? Aljaš, kako je plesati, zakaj plešeš? Ker je moja sestra se vpisala, zato ker je bil lep ples, pa sem se, potem me prisilila, še jaz pišem. Veš kaj pravijo, da bi punce, da imajo punce rade hip-hop plesavce, je res? Imaš rada ne. Nimaš ga rada? Ne, kot ljubeza ne. Ne. Kaj pa v parih plešete, kdaj fantje punce? Ne! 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 Zakaj ne? Zato, ker to ni ples, ker to ni taki ples. Hočete reči, da so fantje fuj? Zakotne, nevarne ulice, se motim? Ne, sem iz čisto miroljubnega naselja, vasi, no, četrtje. Zdaj pa bolj da ker je bolj gangsta stil hip-hopa, tak da bomo nas pokazali bolj gangsterski stil, ja. Zdaj, plešeš hip-hop? Ja. Zakaj? Ker mi je všeč, ples mi je že nasplošno všeč, za hip-hopa sem se odločil, predvsem zaradi načina plesanja, zaradi domišljije na splošno zaradi vseh možnosti, ki jih dobiš. Pravijo, da punce palijo ko zmešanje na hip-hoperje. Je res? Drži, ja.